Spomniš prejšen mesec, ko sva vozila Fiesta ST pa novega Mustanga? Ker bi bilo včeraj. In a si ti kdaj upal pomisliti na to, da bova v roku enega meseca kar dvakrat vozila Fiesta ST? Ne, to pa ne. No, danes je ta dan, ker tukaj za nama je spet nova Fiesta ST. In... Danes bo povedala, zakaj je boli celot Focus RS. Ja, dejansko sva to rekla in dejansko tako mislila. Zdaj se gremo pa hiter zapelati, ker ne, že pošteno srbijo prsti. Zdaj pa, začela bova kar z notranjostjo in ne misliš, da ji delam krivico, ampak ena najboljših stvari pri tej Fiesti, vsaj od notranjosti, je pa Bang & Olufsen zvočni sistem. Ja, dejansko tudi v tem avtu se posluša radio, če ne druge, kot kar na avtocesti. In mene je ta zadeva res presnetno navdušila, ker je pač kvaliteta in globina zvoka res vrhunska. Notranjost je lepo nadgrajena od navadne Fieste, tukaj lahko vidimo ene dele karbona. Sedeži so Recaro oblečeni v delno usnje in pa Alcantaro, tako da te res močno držijo na poziciji. Volan je usnjen, spodaj je prirezan in tako res fajn tak debel občutek, tako da res paše v roke. Pa spet se bom ponavljal, ko bom rekel, da ima ta avto vse, kar imajo veliki, ampak tako je. Ta avto pride zdaj opremljen že s parkirno kamero, parkirnimi senzori, nadzor mrtvega kota, spredaj ima senzor za zaznavanje prometa. Tukaj je tudi tipka za izbiro voznega profila, lahko zbiramo med normal, sport pa track. To pa v bistvu potem varira med odzivnostjo stopalke, trdoto volana, pa tudi izpuh se odpre. Fiesta ST se že tako ali tako ful dobro pele, ima pa še malo dodatne opreme, to je zapora diferenciala. Kaj pa skrbi za res tiste natančne odpeljane ovinke. Zdaj vas pa sigurno že zanima, kako to misleva, da je ta avto boljši kot Focus RS. Ja, v bistvu že sama velikost Fieste pripomore k temu, da avto veliko bolj agilno vijuga med ozkimi ovinki in je pač užitek med vožnjo še toliko boljši. Pol so pa tukaj še drugi faktori, ki mislim, da jih malo bolj vplivajo na sam nakup, to je cena, tako. Poraba. Pa stroški vzdrževanja. Točno to in glede to, da ima ta Fiesta 1.5 EcoBoost motor s tremi vali, od tega se še en val včasih tudi sklop, mislim, da tukaj kar prišparamo nekaj dragocenih evrov. Sprednja maska te Fieste ST je res bela agresivna, ima polne LED žaromete, ST značko na oni stran mreže. Iz stranskega profila boste pa najprej opazili tale 18-palčna platišča. Uživo zgledajo še veliko lepše, kot kar na fotkah. Pa še obute so v Michelin Pilot Supersport gume, ki poskrbijo, da vam nikoli ne zmanjka oprijema. Veliko ljudi se ne more odločiti, a jim je zadek nove Fieste všeč ali ne. Jaz moram reči, da mi je kar prirasla k srcu. Sploh pa tale difuzor res gleda agresivno, največ zabave boste pa delali ti dve cevi tukaj. Pa še ena pomembna informacija za vse fotre in mame. Tudi 5-vratna je. Tale je sicer 3-vratna, ampak ima pa tole priročno gumijasto zaščito, ki se prpele ven, ko odprete vrata, kar pa pomaga varovati tale rob. Že po parih minutah vožnje v Fiesti ST ugotoviš, da je podvozje res trdo, ampak še zmer ne do te mere, da bi bilo že neudobno. Praktično ni večjega nagibanja, so vrhunski sedeži, kateri res stisnejo, ima direkten volan, kar je pa zapor diferenciala se še toliko boljš. Ja, pa še ena stvar, ne, tudi toliko moči na sprednja kolesa, ta zapor diferenciala res pomaga tudi pri speljevanju, če pač močnej pohodaš gas, dejansko volan ne opleta levo-desno, da ti hoče vzeti smer, ampak gre avto naravnost, kar je pa tudi velik plus. Pa 200 kojno je vrh glave, tako kot so že rekla prejšnji. O porabi zadnjič nisva upala kaj preveč povedati, zdaj po par dnevni uporabi pa lahko rečem, da se komod spusti tam na okroglih 6 litrov ob normalni vožnji, kar je pa res super dosežek za Forda. In to je en glavnih razlogov, zakaj bi jaz raz bral Fiesta ST kot Focus RS. Kaj pa, če bi ti še malo povedal, kje sva mi dva danes tole Fiesto?
Fiesta ST pa Fiesta ST Line, tiste rdiče, ki smo imeli na testu, ki še ne pol leta nazaj, imate skupen Vipavska dolina. Tam dol smo bili z ST Line, zdaj tukaj gor, do predmeja pa smo šla s tole STK-o, kaj je pač popolna za te teste. Zdaj pa preden naj jo dobi dež, še vsaka ena stvar, ki mu je najljubša pri tej Fiesti ST. Jaz bom zbral kar tole modro barvo, jaz mislim, da tale otenek perfektno paše tej obliki. Mene pa v dobra ula sprav tale zvok izpušnega sistema. In to je to. Jaz mislim, da tole je trenutno najbolj vroč in najboljši mini hot hatch na trgu in s tem se sigurno oba strinjava. Tako da, v bistvu, tisti, ki je mislil kupiti Focus RS, pa njemu denarja. To je to, to je to. Če še niste subscribali na naj YouTube kanal, prosim, dejte hiter, mi pa se vidimo v naslednjem vlogu.